Tudi v moje imeno, dragi prijatelji in spoštovani gostje, veselim me, da sem danes z vami, kajti sem eden prvoborcev tudi te stranke in ko smo začeli, je bil zelo skromen začetek. Danes pa vidim, da smo na pravi poti in da sem se leta 1979 prav odločil, ko sem med prvimi stopil v to stranko. Ko pa gledam to zgodbo triletne vladavine socialistov, pa dejansko ne vzdaja breko en strah ali pa tesnoba. Ne? Kajti značilnost te vladavine je bila predvsem grabežljivost, zapravljivost pa neverjetna nekompetentnost. Ne moreš verjeti, da v 21. stoletju sredi Evrope lahko nekdo tako nekompetentni in dobro podlago prejšnje vlade v treh letih dobesedno izniči, posledično pa spravlja ljudi v brezposelnost in pa tudi v veliko revščino. Vi morate vedeti, da je v teh treh letih Slovenija izgubila 60 tisoč delovnih mest. Če bi to dal na Ameriko, je to 10 milijonov delovnih mest. Koliko jih je Amerika izgubila v tej krizi? Bistveno manj. Se pravi, ogromno teh delovnih mest se je izgubilo po nepotrebnem. Zgubili so predvsem starejši in pa mladina. Starejši zaradi dejansko toga delovna zakonodaja, ker so predvsem tudi velik strošek za delodajalca, mladi pa zaradi sistemske nedoročenosti, kajti njihova izobrazba ne ustreza trgom dela in zadeva je zakomplicirana. Se pravi, bruhamo iz univerz ene mlade ljudi, ki imajo ena znanja, ki jih pa trg ne potrebuje, odnosno ne rabi. Tako nora zgodba, to bi morali že zdavni urediti, pa niso. Kot da Slovenija danes ne potrebuje ne levih, ne desnih kapitalistov, ne kvazi socialistov, predvsem kapitalistov, ki se pretvarjajo, da so predstavniki delavstva, dejansko so pa se daleč od tega, dejansko Slovenija potrebuje znanje, poštenje, predvsem pa delovna mesta. Delovna mesta pa lahko zagotavlja dejansko sprememba delovnopravne zakonodaje, sistemski ukrepi na področju spodbude zaposlovanja, predvsem pa tudi zmanjšanje stroškov dela, kajti dejansko, kot smo že ugotovili, stroški dela v Sloveniji, kljub temu, da so plače sorazmerno nizke in daleč pod poprečjem Evropske unije, ne glede na cene, da Slovenija ima isto cene kot Evropa, plače so pa bistveno nižje in pa strošek dela zelo velik. In to je treba nujno potrebno znižati za konkurenčnost gospodarstva, ker če tega ne bo, da ne rabiš ne sindikato, ne nič, ker če ni gospodarstva, ni tudi zaposlitev, pa posledično tudi ne sindikato. Nam je zgodba kristalno jasna. Ko sem 89. leta, ko smo zmagali v stavki, prvi stavki v postkomunizmu, odnosno v komunizmu na železnici, ko je šel bivši direktor Slokar za ministra za promet v Beograd, je prišel k meni Juri Birš, človek, ki so ga predlagali za novega direktorja in mene spraševal, če bo on, če se jaz strinjam s tem, da bo on direktor. Sem ko prvič, jaz s tem nimam nič, ker sem sindikalist, jaz se sprejemam prejšnjega režima, da je sindikat predstavnik oblasti, sestavni del oblasti, vendar sem rekel, bodi menedžer. Ti skrbi za podjetje, jim skrbi pa za delavce. Oboje za eno ali drugo ne gre. Tle mora biti ravnoteže, kot mora biti tudi ravnoteže v državi. Če tega ni, se zgodba sfiži. In danes imamo to čudno zgodbo bivšega samopravnega zapravljanja z modernim turbokapitalizmom, ki prinese situacijo takšna, kot je. Skratka, Slovenija potrebuje delovna mesta, potrebuje močno SDS, potrebuje pravno varnost, potrebuje predvsem blaginjo za vse. In z tega vidika je moj glas za SDS in z veseljem ga tudi dajem. Hvala.